Ups. Se zdaj bi se jaz lahko nekaj izgovarjal, da imam tukaj na sred polja pisarno in da službeno delam. Ampak v resnici sem nekaj objavil na socialnem omrežju in sem zdaj šel gledat, koliko ljudem je bilo to všeč in kaj so kaj komentirali in tako naprej. In to vsi počnemo, se mi zdi. In zato sem nekoč razmišljal o tem, kaj bi se zgodil, če bi nekaj objavil in bi bil totalen molk. Ali pa še huj, nekaj bi objavil in se bi ljudje spravili na nas. In tako sem jaz potem napisal roman Zvezde vabijo. In glavni junakinja v romanu je punca, ki zelo lepo poje in se tudi vsi strinjajo, da lepo poje. Ko se pa prijavi na tekmovanje pevskih talentov, se pa nenadoma ves internet obrne proti njej. Ma vsi, od prvega do zadnjega. To je pa skrivnost. In ta skrivnost seveda zanima tudi njenega brata in mlajšo prijateljico. In ta dva se naredita načrt, kako bi to skrivnost razkrila. Ki se pa pokaže vse bolj zakompliciran, seveda, vse se zaplete. In ona dva začneta poje dvoma, če bo ta uspela, če bo ta lahko to res spoh izvedla. Ampak to so neki dvomi, ki jih imamo vsi. Čak, ankoli ne dvomeš vase? Kako je to mogoče? Čak, mo kakšno vezo ima pa to s kretinizmom, prosim lepo? Nič. Ne, ni me sram. Včasih se moramo odklopiti od interneta, zato da se lahko priklopimo nase. Zvezde vabijo tudi vas.